Spoštovane gledalke in gledalci, nocoj gostimo doktorico Nino Krajnik, pionirko lakanovske psihoanalize pri nas, ki postavlja zelo zanimivo diagnozo časa, v katerem živimo. Za uvod prispevek kolege Nejca Krevsa. Raziskovalka, predavateljica, prevajalka, ustanoviteljica mednarodnega psihoanalitičnega gibanja in prva lakanovska psihoanalitičarka v Sloveniji. Takole srečanje, ki se prelevi v prijateljstvo iz Pariza, opiše Špela Jelenc. Kot rečemo v naši analitični praksi, une bonne rencontre, ali srečanje, beseda, kjer se sliči sreča in ki odpira nove perspektive. Nina Krajnik je izjemno pogumna, strajna in inventivna oseba. Ljubiteljica mačk je odraščala v Škofji Loki, odkudar jo je pot vodila v Ljubljano. Diplomirala je psihoanalitične in filozofske obravnave književnosti Jamesa Joycea. Med študijem in opravljanjem kliničnega staža na Pariški univerzi je živela v stanovanju famoznega psihoanalitika Lacana na znameniti ulici Rue de Lille. Delovala je v pariški psihiatrični bolnici Svete Ane. Doktorirala pa iz psihoanalitične obravnave nevroznanosti. Nina and I met in Canberra, Australia, where we've had lengthy discussions about Lacanian psychoanalysis and philosophy. At the time, Nina was conducting research for her PhD dissertation science and psychoanalysis. And I've had the opportunity to review her dissertation draft, which really captivated me with its philosophical insight and forced me to rethink many of my assumptions in the field. Začetek lakanovske psihoanalize pri nas nemudoma trči ob družbeno-politične blokade. To je tudi čas, ko se Krajnikova v sredini z delovanjem na področju odnosa med politiko in psihoanalizo. Še posebej je blizu vprašanje tranzicijskih in vojnih travm. Mi pregunta principal es implícita ya en el título. Todo el mundo. Y esa pregunta es ¿cómo la locura de uno solo deviene la locura de todos? No de todos en la misma manera, por supuesto, pero la locura de un contexto político y cultural y después también de todo el mundo. Svoje delovanje razširi tudi na Zahodni Balkan, kjer svojo avtonomnostjo pritegne široko publiko. Ono što mi je isto bilo zanimljivo na njenim predavanjima, to jeste neka njena ekspresija u govoru. Doktorica Nina Krajnik se je bogate iskušnje nabirala tudi v Aziji, Afriki in na Južnem Pacifiku. Njeno željo, da se razvija analitični diskurs Lacanove smeri, spremljajo odločna in konsistentna dejanja, analitična praksa, poučevanje, prevodi, izdaja knjig, razvoj društva in tako dalje. Vse to se pa po mojem oslanja na etično pozicijo lakanovske analitičarke. Še danes je aktivna v humanitarnih akcijah in dobrodelnih projektih. V letošnjem letu je v naši državi začela uvajati filozofijo v vrtce. Doktorica Krajnikova, veliko ste dosegli, še posebej vredno je, ker ste to mimo centrov moči ali pa celo proti njim. Kaj vas je formiralo tako posebno žensko, kot so rekli sogovorniki, pa pogumno? Je to okolje, je to družina? Jaz bi najprej rekla, da tako kot je nekoč zapisal Freud, ko me napadajo, se znam braniti, pa vem, kaj odgovoriti. Ko dobim pa kompliment in pohvalo, sem pa popolnoma krotek in nemočen. Tako da, kar se tiče poguma, jaz bi rekla, da je to vedno pravzaprav naša dolžnost. Bolj kot pa morda neka karakteristika, ker samo če smo pogumni, smo lahko tudi etični. In to je neko sporočilo vsekakor, ki je meni blizu, prihaja pa na nek način seveda od nekega okolja, kot je rekel Lacan, nikoli nismo samonikli, vedno se oblikujemo v odnosu z drugimi. In oseba, ki je imela izrazit vpliv na mene, je bil moj stari oče, ata, ki je bil tudi partizan. In on je bil pravzaprav tisti, ki me je uvedel v to polje besede,
Se pravi, neke senzibilnosti za črke, branje, računanje in tako dalje. Ko sem imela 19 mesecev, recimo, me je naučil pravzaprav celotno abecedo in tako dalje. In nekaj, kar se je izpostavilo tudi v moji lastni analizi, je pravzaprav ta močan vpliv, ki ga je on na mene imel in posledično na neke moje interese, ki so zadevali književnost, danes psihoanalizo, se pravi nek pristop k besedi, ne nazadnje, pa tudi pristop k tem vprašanjem poguma, držnosti. In to, da v pravem času znamo sprejemati prave odločitve in da smo senzibilni za resnico drugih. Potem ni čudno, kot je bilo rečeno v prispevku, da ste nekako trčili ob določene centre moči, ki so vas poskušali onemogočiti. Povejte na kratko, zakaj je šlo. To je bilo, mislim, da kaj pred nekaj leti, ko ste se pravzaprav vrnili po študiju. Res je, jaz sem praktično 12 let preživela izven Slovenije in mi je ta kultura onemogočanja, ki je prisotna v Sloveniji, bila vedno relativno tuja. Nisem mi pričakovala, niti je nisem bila navajena. Seveda pa sem ob svoji vrnitvi iz Pariza v Slovenijo doživela pravzaprav neke te kar velika oviranja. Šlo je za oviranja s strani ZRC SAZU in pa predvsem kroga, ki je v slovenskem prostoru znan pod imenom teoretska psihoanaliza. Ali pa lakanovska filozofija, tukaj gre predvsem za, poznamo Slavoja Žižka, Mladena Dolarja. Seveda širša struktura tukaj implicira tudi neke centre moči, ki so bolj politično-ekonomsko naravnani, se pravi predvsem vloga Gregorja Golobiča in tako dalje. Skratka, neko to trčenje med začetkom lakanovske psihoanalize, zaradi česa sem se v Slovenijo tudi vrnila, je bilo pravzaprav trčenje z glavnim ideološkim aparatom te države. In to je visoko šolstvo. Zelo zanimivo. Ampak če greva nekoliko še v eno podrobnost. Jacques Lacan ima tako v našem miljeju prizvok, pa tudi psihoanaliza, ampak posebej Lacan, da je to neka levičarska domena, nekateri bi rekli celo domena skrajnega levičarstva. Če gremo malo bolj originalno, ne, Lacan sploh ni bil levičar. Ne, on je prav deklarirano bil, bom rekla, proti levici na ta način in je tudi v času zelo močnih levičarskih tendenc v Franciji deklarirano volil De Gaulle. Meni je zelo zanimiva ta njegova izjava, jaz pazim na to, kaj govorim. Merim svoje besede in zato ugotavljam, da nisem levičar. Skratka, nek ta imidž, ki se je morda vzpostavil v zvezi z Lacanom v Sloveniji, je seveda bolj vezan na nek jugoslovanski socializem, na branje njegovih tekstov, tudi na neke številne manipulacije in reinterpretacije tega, ne samo, kakšna je bila vloga Lacana, predvsem pa, kaj je bila vloga lakanovske psihoanalize. Mi smo tukaj Lacana konzumirali na nek kaj, cenzuriran način, bi lahko rekli. Lahko bi to trdili, zato ker vsi prevodi Lacanovih seminarjev so bili v slovenski jezik v glavnem prevajani brez avtorskih pravic, ki jih pa seveda niso pridobili ravno zaradi modifikacij razno raznih prevodov, se pravi izključevanj določenih odstavkov, predrugačenja delov besedila in tako dalje. Tako da je tudi Jacques-Alain Miller, ki je intelektualni dedič Lacana, označil pravzaprav ta slovenski prostor lakanovskih filozofov za lažno valuto, fos mone. Se pravi, trgovanje z nečim ponarejenim. Zanimivo. Poglejva to lakanovsko psihoanalizo. Vi ste pač praktik, delate tudi na ta način seanse, ali kako bi temu rekli, z klienti. Zanimivo je, da je tudi papež Frančišek pravzaprav bil na takih seansah, jih pohvalil, da so koristne. V čem je posebnost te metode, ki jo izvajate? Lakanovska psihoanaliza je v prvi vrsti klinika in praksa in teoretizacija te prakse. In z začetkom lakanovske psihoanalize se je pravzaprav izpostavilo tudi to, kar je pri nas ravno zaradi stvari, ki sem jih omenila, tudi politično vprašanje. Specifičnost lakanovske psihoanalize je v tem, da meri na neko to singularnost subjekta, čisto singularnost subjekta, predvsem pa na njegovo radikalno resnico, ki je seveda nevarna v hegemonskih političnih sistemih, ki se natanko borijo proti subjektovi resnici. In v tem smislu je lakanovska psihoanaliza samo drugo ime subverzivnosti. Tako na osebni ravni, seveda potem tudi družbeno-politični.
Prej ste se že tega dotaknili, kako je prišlo pri nas do te posesti Lacana? Tukaj je recimo zanimivo izpostaviti vprašanje, kaj je bilo z samo psihoanalizo v jugoslovanskem socializmu. Je bila prepovedana? Tako je. Psihoanaliza je bila prepovedana tudi zakonsko, se pravi ne samo ideološko kot neka zahodna praksa, temveč tudi v smislu tega, da je bila označena kot židovska praksa. Se pravi, da je tukaj nastopil nek antisemitističen zakon, ki je psihoanalizo prepovedoval na ta način. In seveda imamo potem kasneje, zlasti konec 70-ih let, v 80-ih letih prejšnjega stoletja, nek ta topel tok marksizma, ki pa seveda posvoji analitično teorijo. Psihoanaliza je bila izrazito prisotna recimo v kulturi, v filmih, recimo Makavejev in tako dalje. Se pravi, ni bilo tako čudno, da se je nek ta akademski prostor naslonil na Lacanove koncepte. Seveda pa v smislu teorije, ker tukaj moramo izhajati iz neke posebne formule, ki je zanimiva za jugoslovanski socializem, in sicer to. Psihoanaliza kot teorija in branje je dovoljeno, psihoanalitiki so pa prepovedani. To je posebnost teh režimov. Ampak da se nekoliko bolj konkretno spustiva na domače dvorišče, sogovorniki vam priznavajo pogum in prodornost in nekako, kaj ne rečem, znemirili ste, ko ste na ta volivni večer izrekli, mislim, da v tem studiu, da je zmagala globoka država. Kako ste prišli do te ugotovitve? Globoka država je nekaj, kar je pravzaprav na površini. Ni v globinah, ampak je nekaj, kar je pravzaprav ne samo vidno, ampak vsakdo, ki na nek način razmišlja out of the box, bo kmalo vedel, ne, o čem pravzaprav govori. In mehanizem globoke države je seveda, bom rekla tako, v smislu ekonomije močan, predvsem pa v smislu ideologije. Ker globoka država v tem smislu predstavlja, jaz ne bi rekla, da je to neka taktirka v ozadju, ki, ne, na ta način vrti vse skupaj. Globoka država se nahaja praktično v vseh sistemih. To so v prvi vrsti klike, ki so uzurpirale neko področje, s katerim sedaj samovoljno ravnajo. Proti vsem. Katera področja so to? V Sloveniji lahko to vidimo v medijih, to lahko vidimo na javnih univerzah, to lahko vidimo na ministrstvih. Ni sistema v Sloveniji javnega, kjer te klike ne bi obstajale. In tukaj bi rekla, da sama država niti ni tak problem, ker te klike delujejo tudi proti sami državi. Se pravi, da tudi sama politična moč, recimo vlada, če bi želela nekaj storiti v zvezi s tem, to smo verjetno videli lahko v zadnjih dveh letih, ko so bili narejeni pomembni koraki, da se ta problem na nek način odpre oziroma reši, da so tukaj neka pereča vprašanja, ki enostavno to preprečujejo. Ampak kaj je končni namen tega, kar te strukture, mehanizma, blitve države, kot ste sedaj na novo rekli? Verjetno domnevam, da je ideologija bolj vzvod, ne, bolj sredstvo, ne pa končni cilj. Kaj je končni cilj? Ideologija je pravzaprav celofan, ki v resnici zakriva strukturno jedro, ki ga to ščiti. In to je privatizacija družbene lastnine, ki je v tem smislu največje zlo demokratične države. Zato, ker je na novo vzpostavila neenakopravnost. Zdaj, mi poznamo to divjo privatizacijo po letu 90, ki je bolj ta v ekonomski sferi, gospodarski sferi, ampak vi ta izraz zelo dobro utemeljujete tudi na drugih javnih sferah. Dajte malo pisati cel ta razpored, kje vse se to dogaja po vašem. Privatizacija po eni strani seveda izhaja že iz desetletij prej. To lahko vidimo po samem usporednem mehanizmu, po vprašanjih, ki zadevajo samo ekonomijo. Medtem pa ta ekonomska privatizacija vselej vendarle potrebuje neko kulturno utemeljitev. In ta kulturna utemeljitev pomeni privatizacijo in uzurpacijo ideoloških aparatov države. In to so tisti, ki pravzaprav zakrivajo, humanizirajo, poskušajo vso zlo privatizacije predstaviti kot dobro. In to je pravzaprav tisti najbolj pereči problem v tej državi. Kakšna pa je ta ideologija, ki je tukaj v ozadju? Kam bi jo pripisali, levo, desno? Ta ideologija ima svoj vzvod v enem zelo enostavnem vprašanju, ki izhaja iz začetka 90-ih let oziroma iz tega preloma. In to vprašanje se glasi,
kako privatizirati in ostati levičar. Levičar. Tako. In to vprašanje je ideološko trikrat pod narekovaji levo, zato ker pač levica v kapitalizmu ne obstaja. In celoten napor, bomo rekli, levih privatizerjev je natanko v tem, da bi si odgovorili na to temeljno vprašanje. Kako izvesti ekonomsko privatizacijo in ostati levičar? In odgovor na to sta kulturni marksizem in pa ideologija anti-Janša. Po tem vašem pogledu, levica, ki privatizira, pravzaprav ni levica, ne obstaja, ali kako? Seveda, levica v kapitalizmu ne obstaja. V Sloveniji si je potrebno postaviti to temeljno vprašanje, ki pa ga desnica vedno zelo dobro artikulira. Zakaj se je ta prostor odločil? Ali se je odločil za demokracijo? Ali se je odločil za kapitalizem? Vse to ima neko odgovornost in svoje posledice. Medtem, ko imamo na strani, jaz ne bi rekla levice, ampak levih privatizerjev družbene lastnine, ker to je pravzaprav tisti termin, ki jih najbolj natančno opredeljuje, še vedno vlada neka ta dilema. Želeli bi delovati po principu privatizacije in kapitalizma, ampak v neki, bomo rekli, drugačni interpretativni podlagi. Sam zunanji izraz je pa levica, skrb za malega človeka, za proletariat, delavstvo, tako naprej. Ja, mislim, se to vidimo ravno v tej zanimivi postavitvi, ne, da se vsi, ki so praktično na pozicijah moči v Sloveniji, predstavljajo kot disidenti. Se pravi, pozicije moči govorijo, kot da so same na poziciji proletariata, delavstva, izključenih, tistih borbenih, ki pravzaprav nastopajo proti tem zlim mehanizmom in tako dalje. Se pravi, ta teatralna vloga politike je prisotna tudi tukaj, ne nazadnje. Če smo gledali v zadnjih letih ta poulična gledališča in kolesarje in tako dalje, pravzaprav ta igralski moment je prisoten že v samem vrhu. Vi jim ne bi prepisali tem protestnikom neke uporniške, disidentske vloge? Seveda ne. Tukaj gre v prvi vrsti za drugo generacijo privatizerjev. Se pravi, otroci privatizerjev še enkrat pravzaprav izvajajo tisto, kar je generacijsko ta rdeča nit. In ne bi rekla, da je to samo slovenski problem. To je morda tudi v svetovnem merilu neka zanimivost, se pravi, kako danes izvajati emancipatorne politike. Ali to pomeni, da se naslonimo na neko to folkloristično dimenzijo, pa potem oponašamo nek diskurs Godarja iz 60-ih let in Maja 68, se pravi, da kamufliramo neko situacijo, ali danes emancipacija oziroma preboj zahteva nekaj drugega. In preboj res vedno zahteva nekaj drugega. Ne more se ponoviti dvakrat na ta enak način, da bi dvakrat bil realni rez. Če nekako sledim temu vašemu besednjaku, bi lahko rekli, da smo živeli ali pa živimo v neki veliki gledališki predstavi, ne? Govorim za javno sfero, in v tem okolju so se odvile tudi volitve. Kakšna bi bila za vas diagnoza, posebej zato, ker je sveda desnica poražena kljub temu, da je imela realno, izmerljivo rečeno, dobre ekonomske rezultate predvsem. Ali pa najboljše pravzaprav v zadnjih 30-ih letih. Vsekakor, jaz bi rekla, da je ta vlada delala v izrazito nemogočih pogojih, dosegla pa izrazito vrhunske rezultate. Zakaj se potem te stvari obrnejo? Ljudje v Sloveniji na nek način imajo neko transferno razmerje s tem označevalcem levo. In ni niti tako pomembno, pravzaprav, katera realna dejanja včasih proizvedejo eni ali drugi. Se pravi, ta neka fiksiranost na to, da levo predstavlja tisto, kar je dobro, kar je čisto, kar je pošteno, je že efekt tega, kar sem rekla prej, se pravi ideologije anti-Janša, kjer se potrebuje neko to, Lacan bi rekel, vrhovno bitje zla, v katerega se potem vse projecira. Lahko projecira. Ime koga je Robert Golob? Robert Golob je tipično ime oziroma odgovor na to glavno vprašanje tranzicijskih privatizerjev družbene lastnine. Levičar, ki privatizira. Se pravi, na nek način, no, težave z levičarsko identiteto potem, ne, na nek način. Ravno to je tisto, ker pač kapitalizem in levica sta nasprotujoča si pojma.
Če rečemo, da živimo pač v družbah, ki so kapitalistične in tržne, je levica tudi v svetu največkrat samo pravzaprav maska tistih najbolj močnih, divjih kapitalskih interesov. Se pravi, ne nekega kapitalizma, ki igra neki fair play na realnem trgu, upošteva neka določena pravila, ampak se pravi, ta divja svoboda, ki ni samo divja svoboda v retoriki, se pravi, v besedah, ki se jih lahko nekdo poslužuje zato, da diskreditira drugega, ampak je divja svoboda tudi v samem kapitalizmu. In zato ta fenomen bogati levičarji, recimo, če rečemo na ta način, pravzaprav sam po sebi niti ni tako zelo paradoksalen. Je pa etična prevara to? V tem smislu absolutno. Ali se lahko zgodi, ali se je zgodilo, ali se dogaja, da recimo ljudje na volitvah sicer volijo, seveda po svoji voli, ampak objektivno proti svojim interesom? Ljudje zelo velikokrat glasujejo proti svojim interesom. To vidimo v psihoanalitični kliniki večkrat zelo dobro. Misleč seveda, da počnejo nekaj dobrega za sebe in svet. Obstaja pa v Sloveniji neko drugo vprašanje, ki je, ali ljudje znajo brati politiko strukturno. Se pravi, ne samo na tej imaginarni ravni, ne samo na ravni nekih entitet levo-desno, ampak predvsem, ali imajo pogled v samo strukturo in delovanje. In to je tisto, kar v Sloveniji največkrat manjka in v tem smislu se mi zdi, da je to predvsem nekaj, kar je apolitično, ne pa politično. Dotakniva se nekoliko tega mehanizma sovraštva. Vi ste tudi, mislim, da imenovali antijanša refleksa ali nekaj podobnega. Gre končno za glavno rdečo nit ali pa del ideologije slovenske tranzicijske levice pred volitvami in ves čas in tudi medijev, ki jim sledijo. Na čem to temelji? Koliko je ta antijanšizem realen, ne, seveda posledica delovanja Janeza Janše in njegovega kroga in koliko gre tukaj za, seveda, za tisto drugo, pridano? Sovraštvo ima zelo podoben koren pravzaprav kot nasilje, kot ne bo to verbalno, fizično. Sovraštvo in nasilje se nikoli ne zgodita zaradi nečesa, kar nekdo reče ali pa kar je nekdo storil. Vedno se sovraži drugega zaradi tega, kar drugi je. Se pravi, tukaj imamo neko to ontološko raven. Se pravi, sovraži se nekoga v njegovi biti. Zato lahko rečemo, da je vsako sovraštvo vedno rasistično. Ne po rasi, ampak po različnosti biti. Se pravi, da tukaj obstaja neka razlika, nek prelom in to je tisto, kar moti. Tisto, kar je heretično. Tisto, kar ogroža neke ideološke sanje, ki zibljajo pravzaprav neko tonacijo. Neko vidim, da odgovarjate na vse vprašanja, bi rekli posvetopisemsko za Janeza Janšo, kaj je vendar hudega storil, ne? V tem smislu, da je pač pomagal pri osamosvojitvi Slovenije, ključno leta 1991 in da je relativno oziroma uspešno v nekem smislu vodil tudi zadnjo vlado. Kaj je hudega storil? Zakaj se to dogaja? Janez Janša je pravzaprav največja grožnja tej tranzicijski privatizaciji. Ogroža tisto samo jedro tega, kar celotna ta politična scena desetletja gradi. In tisti koraki, ki pa so demokratični, se pravi, da imamo državo za vse, ne pa samo za tiste, ki imajo določene privilegije, to je tisto, kar se Janši največkrat očita. In seveda vsak mehanizem za to, da se mu ne gleda pod prste, potrebuje neko tovrstno figuro. Ampak to ni ravno prvina demokracije. To so bolj prvine totalitarnih družb oziroma družb, ki tonejo nekako v totalitarne elemente. Zagotovo. Vedno se v vsakih takih družbah tiste, ki govorijo resnico, najbolj prezira. Ali pa tiste, ki ne samo da govorijo resnico, ampak ki delajo realne korake za spremembo. Zato, ker so pač resnica in sprememba nekaj, kar ni videno kot pozitivno. Moramo vedeti, da je Slovenija izrazito mrtva država v smislu sprememb. Izrazito stagnira že praktično od samega začetka. Zakaj? Zato, ker privatizacija potrebuje mir. In vsi tisti, ki niso na tej strani, bomo rekli, da čuvajo ta mir, ki si ga tranzicijska levica želi zagotoviti, so seveda moteči, začenši z Janezom Janšo. Ta
politični, pa tudi javni diskurs postaja čedalje bolj grob, maščevaren, tudi z vtisom nasilja, glede na to, kar ste rekli. Zakaj ni sodelovanja ali obratno, zakaj je nesodelovanje celo nagrajeno končno na volitvah? Kdo poskrbi za to strukturo, da se to lahko zgodi? Da ostanemo mrtvi v tem smislu? Nesodelovanje je pravzaprav antipolitično dejanje. Zato, ker politika je politika potem, da išče dialog. Politika je politika potem, da išče neko skupnost. In zelo lahko je nesodelovati. Je pa seveda cilj nesodelovanja izključevanje. In slovenska družba temelji na izključevanju. Njena vez je izrazito psihotična. Nekaj se izključuje, nekaj se potlačuje, nekoga se spravlja v ideološki kot. Zakaj? Zato, da bi sami ohranili to celino, ki je, tako kot ste rekli, totalitarni element, kot samo ime pove. Se pravi, totaliteta, Lacan bi rekel, logika celega. Logika. Kako deluje ta mehanizem sovraštva v praksi? Recimo, če gre za eno osebo ali pa za neko skupino? Sovraštvo v prvi vrsti potrebuje legitimacijo. In legitimacijo pa pridobi skozi to, da nekoga dehumanizira. Se pravi, da ga spravi na raven objekta, s katerim potem lahko naredimo praktično karkoli. Ker če ne bi, potem ne bi delovali etično. Se pravi, da potrebuje neko to, bomo rekli, etično utemeljitev, kar je morda paradoks, ampak pri nas ni. Se pravi, če se nekoga dehumanizira, ne, s pomočjo seveda vse te mašinerije, verjetno medijske ali kakšne, sodne? Medijske, sodne, ekonomske, kakršnekoli. To lahko recimo vidimo tudi pri delu samih nevladnih organizacij, ki naj bi se ukvarjale s temi, ki so izključeni, dejansko pa so samo podaljšek globoke države. Se pravi, da so tisti, ki so izključeni in dehumanizirani, na nek način iz obeh strani spravljeni v kot. Kar se tiče pa same legitimacije sovraštva, bi pa rekla, da je spraviti nekoga na raven objekta vedno pomeni sprožiti to divjo negativno svobodo, da lahko nekomu rečemo karkoli, storimo karkoli. Recimo, v zgodovini je nek tak primer, ki ga je pravzaprav opisal Hitler, ko je govoril, da ko je bil mlad, se je sprehajal po ulicah na Dunaju in padel je mrak in njemu se je začel približevati neki človek. In Hitler se vpraša, da ni to mogoče žid? In takoj zatem, ampak če je žid, a je to, kar mi gre nasproti, sploh človek? Se pravi, dehumanizacija, spraviti nekoga na raven ne človeka. To pomeni pravzaprav to odprto pot divje svobode za uničenje dostojanstva. Čakajte, to divja svoboda, to je v bistvu zelo blizu temu, kar se je končno tudi dogajalo na Trgu republike. Ne? Končno so tudi protestniki uprizarjali javna sramotenja drugače mislečih. Dobro, tudi mene osebno, bili smo svinje, podgane in vse to. Zanimivo je, da ta civiliziran del leve sfere temu ni oporekal, nihče ni temu oporekal. To je postavilo neke vrste standard. Ne? V tem studiu je tudi, mislim, da gospod Jenull bil, ne? To se jemlje kot satiro. Zakaj se to dogaja, zakaj to potrebujejo in zakaj neke zdravo jedro levice tega ne zna obsoditi, ampak jemlje kot samoumevno? Ne samo kot samoumevno, jaz bi rekla celo, da so idejni vodje tega. Je pa tukaj tudi drugi strukturni problem, kaj pomeni divja svoboda v jeziku in kako se svobodo v jeziku pri nas sploh razume. To je zelo psihoanalitično vprašanje, se psihoanaliza temelji vendarle na svobodnih asociacijah, se pravi, povejte vse, kar želite. Je pa v Sloveniji tako, da so bili časi, v katerih je ta država tudi bila, ki so izrazito prepovedali svobodo govora. In prva ideja svobode govora, manifestativna, se prične praktično dogajati nekje v 70-ih, 80-ih letih, se pravi ta divja svoboda, kjer, bomo rekli, ideja zahodne svobode je nekako spojena z jugoslovanskim socializmom. Se pravi, ni svoboda, ki sebe omejuje. Mi nimamo svobode na način, da bi rekli, to je višek odgovornosti, ne nazadnje, ker svoboda vedno je.
Ampak divja svoboda, kjer lahko rečemo in storimo karkoli. In danes so vsi politični nosilci levice tipični predstavniki tega. Se pravi, negativne svobode, kjer praktično ni meja. In to je neke vrste, bomo rekli, po drugi strani zapor, ne pa svoboda. Tisto, kar preseneča, končno tudi neko objektivno zdravo pamet, je, da se marsikje v politiki, v medijih lahko vidi neke vrste projekcije. Ne vem, kako bi vi to imenovali, da prav tisti centri moči, medijski centri govorijo nekaj, delajo nekaj povsem drugega, oziroma nasprotni strani, ki jo imajo za sovražno, včasih vidimo po izrazoslovju, očitajo nekaj, kar počnejo sami. Kako se to lahko dogaja končno v demokraciji, ko imamo vendarle vse medije, da ta način, ki je v nasprotju z resnico, prevladuje tako tisje? Če verjamemo, da bodo neka dejstva, ki jih predočimo ljudem, spremenila njihova mišljenja in da bodo odprli oči za resnico, smo največkrat lahko razočarani. Ne samo v našem času, tudi sicer. Resnica je nekaj, kar ljudje načeloma težko sprejmejo. Ni lahko biti pogumen. Ni lahko se soočati z resnico. A ni lažje projecirati na nekoga, da je nekdo drugi pravzaprav kriv. To dokazuje zapravo lastno nemoč. Največkrat izhajajočo iz lastnega neprepoznavanja svojega mesta v tem družbenem kontekstu. In to so največkrat ljudje, ki iz svoje šibkosti to počnejo. Ampak gledajte, tukaj trčiva seveda na etični element. Ne? Vsaka družba, ki želi funkcionirati, mora imeti to stabilnost, sicer se razsuje. Ne? Pravzaprav, ne? Je nevarna sama zase in tudi za okolico. Ne? Ko enkrat pade ime očeta, tako, ki povezuje neko družbo, vendarle v nekem zakonu, vendarle v neki etiki, vendarle v nekih normativih, ko ta zakon pade, takrat se javi zlo. Takrat se javi neko to blodenje, ki je brez orientacije in ki implicira samo ponavljanje neke pomote. Lacan je temu rekel errance, se pravi blodenje. In to smo lahko videli tudi pri zadnjih volitvah, ne nazadnje. Ljudje lahko trikrat, štirikrat, petkrat volijo neko isto strukturno figuro, vedno razumejo kasneje, da je bila to pomota in vedno bodo pomoto ponovili. Zakaj? Zato, ker živimo v času pada imena očeta. Lacan, ko je govoril o tem konceptu nom de père, je to razumel kot normativno funkcijo. Se pravi, tako v lastnem življenju, ne nazadnje tudi v družbenem. Ampak na ta način se seveda slovenska družba, država izpostavlja nekemu hiranju, ne? Končno to tudi cel problem cele zahodne civilizacije v nekem smislu. Tako razpada pravzaprav od znotraj. In to lahko vidimo v pojavu tudi številnih kliničnih simptomov. Melanholije, depresije, manije, toksikomanije, se pravi vseh oblik maničnosti, ki so vedno samo odgovor na depresijo. In družbeno-politična dogajanja seveda niso brez vpliva na to. In v kliničnem smislu lahko to zelo jasno vidimo. Aha, vidite v bistvu, da se v kliničnem smislu potem nadaljuje to, kar se v javni sferi? Prepleta se. Aha. Bi rekla, da je tudi neko samo jedro tega, kar v družbeno-političnem smislu spremljamo, seveda povezano z lastno subjektivno strukturo. Lacan je rekel, nezavedno je politika. In nas zato izjemno močno opredeljuje. Kar se tiče pa etike, ki ste jo omenili. Tisto, kar manjka v Sloveniji, je predvsem etika singularnega, etika spoštovanja singularnosti drugega, etika spoštovanja resnice drugega. Ker če tega ni, potem nimamo družbene vezi. Potem imamo samo boj vseh proti vsem, sovraštvo do nekoga, ki je različen in ki ima različno resnico od nas. In takrat pravzaprav vidimo, da neka družba postane ne samo bojevita, ampak močno razklana in nevarna sama sebi. Tukaj imamo potem to zmešnjavo, ki ste jo že omenili prej, ne?
pravzaprav obrnjene vloge, disidentstva, uporništva. Ne? Tisti, ki naj bi bili uporniki in disidenti, so pravzaprav del strukture, kot ste rekli. Ne? Ja, v Sloveniji je nujno postaviti to vprašanje, kdo je buržoazija in kdo je proletariat. Potrebno se je vrniti na razredne pozicije. In to ne na način kulturnega marksizma, kjer bomo potem iz pozicije moči in raznih univerz razglabljali o marksističnih mislecih in jih pasivizirali na ta način, ampak realno postaviti to vprašanje. Pri nas je proletariat, oziroma z drugimi besedami lahko tudi rečemo delavstvo, tisti, ki so izključeni, so tisti, ki so žrtve leve privatizacije. Mislim, leva privatizacija je povzročila neenakopravnost. Leva privatizacija je povzročila probleme delavcev, probleme žensk. Ne more jih reševati. Ne morejo disidenti, pravzaprav tisti, ki so na pozicijah moči, igrati vlogo delavcev, izključeni in tako dalje. Tukaj imamo pravzaprav strukturo, ki vse želi zaobjeti. Se pravi, govori iz pozicije moči in krade diskurs delavcem. Krade diskurs ženskam. Krade diskurs izključenim. Tisti, ki so realno izključeni, so pa seveda diskreditirani. Na nek način upasti, ne? Upasti z ene in druge strani. Zato, ker je pri nas privatizirano ne samo gospodarstvo, pa da rečemo v ekonomskem smislu, ne samo ideološke institucije, privatizirano je mesto preloma. Kaj to pomeni? To, da je privatizirano mesto preloma oziroma reza, pomeni, da tisti, ki povzročajo neenakopravnost, pravzaprav govorijo, kot da si prizadevajo za razrešitev tega problema. Se pravi, ne naredijo realnega mesta za pravzaprav pravi rez, za pravo spremembo. Zdaj, v takih razmerah je seveda najlažje plavati s tokom in verjetno večina to počne. Kaj pa tisti, ki pač se nekje v toku ustavijo ali pa celo poskušajo plavati proti toku, kaj se z njimi dogaja? To, kar se je v zgodovini vedno dogajalo s heretiki. Heretik je seveda mogoče nek izraz, ki ima negativno konotacijo, ampak to je predvsem iz neke nove zaveze izhaja, ne? Pač heretik kot nekdo, ki nasprotuje dogmam. Sicer je pa izvor besede heretik popolnoma drugačen, pomeni narediti izbiro, ki se razlikuje od izbire večine. In v tem smislu pomeni tudi biti luciden, pogumen. Iti proti toku, tako kot ste rekli. In v zgodovini vemo, da je proti heretikom vedno lahko nastopila taka in drugačna, bodi si inkvizicija, kaznovanje in rekel, tako danes kot v preteklosti. Ampak glede, vedno je stvar izbire. Najlažje plavati s tokom. Vi kljub temu, da ste bili nekako narojeni v, bomo čisto poenostavili, v levo družino, ja, v partizansko družino, niste bili vzgojeni krščansko in tako naprej, niste zaplavali v to smer, ampak ste nekje obstali oziroma plavate proti toku, kot vas slišim. Ne? In marsikdo bo tako slišal. Zakaj? Jaz bi rekla, da sem bila seveda vedno mogoče na nek način heretik v tem, na ta dober način. Ampak lejte, tudi v naši družini nekako, ne? Moj star oče ni nikoli razumel teh stvari tako brutalno, ideološko, kot bi se mogoče mislilo. Mi moramo tudi vedeti, da imamo v Sloveniji pač, kot sem rekla, ne, partizanstvo, ki vendarle ima ta etični vidik, po drugi strani pa partizanstvo, ki se uporablja za cilje branjenja teh tranzicijskih privilegijev. In biti partizan je za mene pravzaprav pomenil v tistem nekem, tako kot sem rekla, svojem času narediti pravo izbiro. In to ni drugače kot v katerih koli drugih, bomo rekli, tudi katoliškem, ne nazadnje, miselnem prostoru. Tako da bi rekla, da to ni bil v tem smislu nek upor, ampak pravzaprav neka že podedovana drža. Neko naravno stanje. Zelo se seveda propagira uporništvo, ne, proti centrom moči. Recimo, končno tudi med novinarstvom se, vsaj uradno, tudi pri nas je recimo bila stavka proti, ne, proti strukturi za to in za ono. Kako vi gledate na medijsko situacijo v Sloveniji, na to javno RTV, kako jo vi dojemate? Kje je v tej strukturi? Ne? Ja, javno RTV je zelo očitno pač prepletena, prepredena, prepojena z tem dominantnim ideološkim diskurzom,
ki seveda potem kot da nastopa sam proti sebi, ampak to ni res. Jaz mislim, da neka enakopravnost, ki se mora tudi v javnem mediju zgoditi, se pravi, bomo rekli za začetek, postati odraz kompleksnosti družbe, različnih mnenj, upošteva tudi to, ne pa pravzaprav z nekim tem kvazi protestom graditi svojo pozicijo, skozi katero potem želi uveljavljati pozicije moči. Meni je bilo vedno, bom rekla, izpod časti, da bi se postavila na stran tistih, ki jih je jebeno več. Mene je vedno zanimalo tisto, kar se odvija, bom rekla, na robu, ker robovi govorijo resnico. Tam se odvijajo prelomi. In vsaka, bom rekla, prava drža mišljenja, ne nazadnje. In etičnega delovanja se odvija tukaj. In jaz mislim, da to močno manjka v slovenskem glavnem mediju. Bi si dovolili tako po klinični plati, če vas malo izzovem, razložiti to situacijo, ker moji kolegi pač smo različno misleči, sodelujemo, jaz upam, da bomo tudi še naprej. Ampak oni kljub temu, da gre tukaj za nek glavni tok, mislijo, da delajo prav in ne gre za tukaj, da bi oni hoteli ali pa želeli delati narobe. V kakšni pasti se človek lahko znajde? Oziroma, kako bi vi to razložili z vašega vidika, ki je seveda subjektiven? Jaz bi rekla, da tukaj gre predvsem za ljudi, ki so zelo korektno, pravilno, ideološko indoktrinirani. Nikoli jim morda tudi ni bilo potrebno iti izven teh koordinat. Seveda pa ne moremo reči, da zato niso tudi odgovorni. Mi imamo absolutno odgovornost za svoje lastne pozicije. In moramo tudi na nek način vedeti, kakšen učinek imajo. Recimo, jaz se spomnim pred časom, ko se je neka vaša oddaja iz te televizije preselila v neko gledališče in so tam nastopale pravzaprav tri zanimive figure, pravi novinar vaše televizije, aktualni premier in pa vodja te, bomo rekli, ideologije levih privatizerjev, to je Slavo Žižek. In neka ta scena, kot sem jo jaz razumela, ko sem spremljala napoved brutalnosti, čistk in vsega, kar se bo dogajalo, je bila zelo jasno zakamuflirana z nekimi džovki, šalami in ljudje so se pravzaprav temu smejali. Če bi to sceno postavili recimo 300 let nazaj in bi imeli nek oder, kjer imate nekega inkvizitorja, pa zraven nekega dvornega norčka, če rečem na ta način, in funkcija tega je pravzaprav, da z šalami in z vsem tem kamuflira pravzaprav tisto brutalno ozadje, ki se napoveduje. In to je nevarno. To je sled totalitarizma, mislim. Absolutno. In žal mi je, da se nekaj takega v glavni, bomo rekli, v centru medijev, pravzaprav sploh v Sloveniji, leta 2022 dogaja. Mislim, da se bomo morali vrniti k nekim svetovno-nazorski pluralnosti, ne? To je izhodišče vsega tega. Ne? Približno enaka vloga vsem. Tako je. S tem imamo veliko, velike probleme. Dobro, kam v tem panteonu, v tej strukturi naše družbe, vi ste jo že nekako poimenovali gledališče, pa seveda ne v slabšalnem smislu, sodijo te najbolj popularne civilno-družbene organizacije, ki imajo v hipu vso javno pozornost, ko je to potrebno? Kakšen člen v tej verigi so? Prva moja observacija je, da to ni nikakor odraz civilne družbe. To je podaljšek vladajočih mehanizmov. In v tem smislu še bolj na nek način ustvarja neko fantazmo neodvisnosti, ki je pravzaprav ni. Se pravi, imamo drug korak v tem performansu. Če pogledamo pravzaprav vlogo nevladnih organizacij, ki so ta podaljšek vladajočih mehanizmov, vidimo samo, da na nek način izvajajo zelo podobno politiko, ki v ničemer ne ogroža mehanizmov moči. Se pravi, če rečemo, zdaj ima pa oblast, ne vem, civilna družba in tako dalje, se pravi, neka odgovornost se tukaj poobči, ne? Oblast lahko kao dvigne roke, nič nimamo s tem, ne prevzemamo odgovornosti, se je narod to izvolil, se so oni tako hoteli.
Se pravi, ne prevzemanje odgovornosti je tisto, kar je ključno tukaj. Glede na to, da predavate marsikje po svetu, da zelo dobro poznate tudi Balkan, odlično govorite tudi srbsko ali hrvaško, sem poslušal vaše predavanja, kako bi recimo primerjali to odprtost, zaprtost Slovenije in Srbije, ki velja seveda za inferiorno v nekem smislu, ne? Pa ne mislim jaz osebno tega. Ampak gledajte odprtosti za drugačno mišljenje, za drugače misleče. Posod po Balkanu, tako v Beogradu kot v Sarajevu, kjerkoli sem sama delovala in tudi uvajala lakanovsko psihoanalizo, obstaja velika razlika med recimo Srbijo in Slovenijo. Srbija ni v tem mrtvem času, kot je Slovenija. Tam se še vedno pravzaprav stvari odvijajo, dogajajo. Medtem ko Slovenija stagnira v tem, Lacan bi rekel, temps pour comprendre, času za razumevanje, ki je sam po sebi nepremičen, čas kontemplacije, ki čuva pravzaprav vse te že obstoječe koordinate. Balkan je v tem smislu živ, intelektualno dinamičen, zanimiv. Tudi neka ta strast v sami politiki bistveno več lahko odpira, ni neke stagnacije. In zato je tudi sama lakanovska psihoanaliza bistveno hitreje in bolj kvalitetno zaživela v Beogradu, ko sem začela delati kot pa recimo v Sloveniji, kjer smo se praktično 7 let ukvarjali samo z ovirami, ki so se tukaj postavljali. Prej sva govorila o etiki, ampak neko jedro vsega tega pogovora in tudi vašega dela je vendarle resnica, tako na ravni posameznika in družbe v celoti. Zakaj je resnica tako izrinjena, tako zmanipulirana, ravno v času, kot bi končno morala prosperirati? Poses nad resnico se čuti, ali pa poskus tega? Ljudje se bojijo resnice, že lastne. V drugi fazi se bojijo resnice drugega. Kaj šele družbene, kaj šele politične. In v tem smislu odpirati neke nove prostore, odpirati oči, ne nazadnje, razsvetljenci so si postavili nek tak ambiciozen projekt, ki se je potem seveda razvil morda tudi v kakšne druge smeri, ampak vseeno je bil pa namen etičen in dober. In to je tisto, kar bi si seveda tudi sama osebno želela. Je pa resnica seveda tisto, kar je tudi Freud že sam razumel kot cilj psihoanalize. In to, kar se je pa v Sloveniji dogajalo desetletja, je pa, da je psihoanaliza pravzaprav bila del ideološkega aparata, ki je zakrival resnico. In tukaj je bilo tudi z našim delom potrebno to resnico osvoboditi. Res zelo zanimive formulacije, tako, ki greva proti koncu. Kakšna bi bila vaša, pa ste govorili o tem, pa mogoče bolj strnjeno, diagnoza, klinična diagnoza, se pošalim, sodobne slovenske družbe? Jaz bi rekla, da je Slovenija, že prej sem mogoče nekaj omenila na to temo, v nekem tem mehanizmu psihoze, izključevanja. Psihozo definira mehanizem tega, da se ne želimo z nečim soočiti. In vse brbotanje, vse, kar se znotraj tega dogaja, vsi simptomi so posledica tega. Se pravi, razpada družbene vezi, ki se ni znala soočiti z resnico te svoje odločitve. In sprejeti odgovornost za to svojo odločitev. Kakšna družba smo? Ali smo družba za vse? Ali smo demokratična družba? Ali smo družba, ki igra pravzaprav ta dialektični, bomo rekli, obrat ves čas, v katerem z eno lažjo pokriva drugo in pravzaprav manipulira v prvi vrsti sebe, na to pa še druge. Doktor Krajnikova, kaj pa perspektiva? Kje so končno viri za naprej? Kako se je mogoče izviti iz tega oklepa te divje svobode in tudi laži? Ali če drugače vprašam, kaj bi rekel Lacan? Lacan bi predvsem izpostavil nekaj, kar je izpostavilo ob koncu samega psihoanalitičnega procesa. Lacan je zaključek psihoanalize imenoval pričanje, temonjaž. In to je pomenilo, da nekdo, ki se je soočil z lastno resnico, ne nazadnje s svojim mestom v tem družbeno-političnem svetu, lahko o tem jasno priča tudi drugim. Ampak to je hkrati najbolj politično dejanje, zato ker je to, kar je singularno, vedno najbolj deviantno za to, kar je kolektivno. In
V tem smislu se mi zdi pomembno naslavljati unikatne zgodbe ljudi, pričevalcev. Biti senzibilen do resnice svojega nezavednega, ker to je tisto, kar bo na koncu naredilo družbeni in politični prelom. Samo to. Ja, hvala vam za res za ta zanimiv, nenavadno zanimiv pogovor, nekaj posebnega. Upam, da boste v tej dobi svobode večkrat naša gostja in želimo si tega. Hvala res za obisk v našem studiu. Hvala vam za povabilo. In hvala tudi vam, spoštovani gledalci in gledalke, za pozornost. Nasvidenje.